Letos mineva 15 let, odkar je nekaj članic takratne Evropske unije sklenilo poseben dogovor v majhni vasici na tromeji med Luksemburgom, Nemčijo in Francijo, in tako smo dobili sporazum, ki ga danes vsi poznamo kot šengenski sporazum. V bistvu je pa to ime majhne vasice in začelo se je novo poglavje v razvoju Evropske unije. To poglavje nosi za seboj velike posledice, prosti pretok ljudi in kapitala in seveda tudi dobrin med članicami Evropske unije. Kasneje je za širitve Evropske unije se seveda ta prostor širil. Kaj so se preprosto dogovorili takrat voditelji oziroma ministri za notranje zadeve? Dogovorili so se, da bodo države, ki imajo zunanjo mejo, tako imenovano šengensko mejo, varovali to mejo po skupnih standardih, za katere so se dogovorili in s tem zagotavljali varnost celemu prostoru. Se pravi, ukinjene so bile notranje meje. To seveda ne pomeni, da meja več ni, meje obstajajo, so narisane na zemljevidih, vendar v realnosti ni več policistov, carinikov in nikogar drugega, ki bi kogarkoli kontroliral. Ljudje so lahko pred 15 leti začeli znotraj tega prostora hoditi čez mejo, kjerkoli, ne samo na mejnih prehodih. Slovenija je kasneje, ko se je začela pridruževati Evropski uniji, imela seveda enega od velikih ciljev. Cilj vstopiti v šengenski prostor. To pomeni dejansko ukinitev fizičnega varovanja na naših notranjih mejah, se pravi na meji proti Republiki Italiji, Republiki Avstriji in Republiki Madžarski. Do trenutka, ko smo vstopili v šengenski prostor, je seveda bilo potrebno narediti veliko dela. V času našega mandata smo bili ravno v fazi zaključka vstopanja v šengenski prostor. Bilo je zelo veliko težav. Predvsem je bila ena od največjih preprek vstop v informacijski sistem, tako imenovani SIS sistem, kar je seveda predpogoj, da se lahko v ta prostor vstopi, namreč gre za izmenjavo podatkov vseh držav, ki so v šengenskem prostoru, glede oseb, ki nimajo pravice vstopiti, in še nekateri drugi podatki, gre za celo vrsto podatkov, ampak to je najbolj pomemben podatek in ki ga ljudje najbolj poznajo. Za vstop je bilo potrebno pripraviti mejo v skladu s šengenskim sporazumom, potrebno je bilo vzpostaviti način varovanja te meje in seveda cel informacijski sistem je moral delovati. V nekem trenutku na srečanju v Tamperah je bila zadeva tako daleč, da je bil ogrožen datum vstopa v šengenski prostor v leto, konec leta 2007 in zaradi tega seveda je nastal en cel nov spekter delovanja. Ministri za notranje zadeve novih držav članic smo se povezali, jaz sem imel to okoliščino, da sem lahko bil vodja vseh teh ministrov in začela so se intenzivna dela na terenu, nadoknaditi nekatere zamude v nekaterih državah in pogajanja z drugimi članicami, ki so že bili v šengenskem prostoru, tako pogajanja kot tudi prepričevanja, da smo sposobni varovati zunanjo mejo. Ta proces je trajal približno leto dni in v letu 2007 poleti so bile izvedene glavne evalvacije, se pravi pregledi delovanja sistemov na terenu v živo. Ko so vsi ti pregledi bili opravljeni in smo dobili vse države pozitivne ocene, smo decembra 2007 stopili v ta prostor. Vsi prebivalci Slovenije, ki živite ob mejah z Italijo, Avstrijo, Madžarsko, veste, kaj to pomeni. Sprostila so se vrata, lahko prosto hodite k svojim sosedom. Ljudje, ki imajo seveda gospodarske podjetja, subjekte na eni in na drugi strani meje, seveda veliko lažje komunicirajo. Odprle so se te normalne človeške komunikacije, hkrati pa je za Slovence to še toliko bolj pomembno, ker imamo v vseh teh treh državah svoje manjšine in sedaj so manjšine praktično dejansko povezane z matičnim narodom, res da je administrativna meja, vendar ljudje normalno živijo kot ena celota. To je velik korak naprej in mislim, da sedaj po praktično 2 letih, odkar smo vstopili v šengenski prostor, pri nas praktično ne vemo, ali pa smo že pozabili na to, da vsakič, ko gremo
v Avstrijo, v Italijo, na Madžarsko, ne potrebujemo tistega postanka, ni več vprašanj, osebne dokumente, prosim, praktično ne potrebujemo ničesar, zapeljemo se po cesti nekoliko počasneje, ampak to je tudi v skladu s temi pravili in enostavno gremo čez. Praktično, saj vsi moji znanci, prijatelji, ki živijo v tem prostoru, se ne spomnijo, da morajo imeti osebno izkaznico v žepu, ker enostavno gredo čez mejo in to seveda daje neko popolnoma novo kvaliteto življenja. Jaz osebno sem zelo vesel in tudi ponosen na to, da sem lahko igral tako pomembno vlogo v tem procesu in da smo uspeli v letu dni odpraviti tudi s pomočjo slovenskih policistov in tudi mene osebno velike pomanjkljivosti, ki so jih nekatere države imeli in smo pripeljali vseh 9 članic v šengenski prostor.